Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni na Planet 2. Pred nami je srečanje 10. kroga prve lige Telekom Slovenije med kranjskim Triglavom in Muro. Domačini po 9 krogih zasedajo 8. mesto na lestvici in imajo 9 točk, ravno toliko pa tudi gostje iz Prekmurja, ki so mesto više. In tudi njihova bilanca je bila 9 točk. Nekako nogometaši, ki imajo radi poskuse strelov v napadu. No in zdaj je prišlo do lepega poskusa. Pa dobra obramba tam Peričiča. Zdaj pa priložno za Foakvo. A Foakvo je padel in najstrožja kazen. 11 metrovka in rumeni karton za Matka Obradovića. Metrovka in 1:0 za Triglavane. Luka Majcen. Številka 99 pa je dosegla še svoj 4. gol v sezoni. V 90 minutah igre, no med 15. in 30. minuto, so Prekmurci dvakrat prejeli zadetek. Največ zadetkov pa so Prekmurci prijeli med 75. in 90. minuto. To se je zgodilo kar 4-krat, no zdaj pa predložek pred vrata Čareža, ki suvereno lovi. Tako da bo vse skupaj še zelo zanimivo, zato danes ostanite v naši družbi na Planet 2. Kajti postregli bomo še srečanjem Maribor Rudar in pa na to še stekmo med Celjem in Aluminijem. Zdaj je priložnost Mure, pa še vedno pri Muri predložek v gazenski prostor. Tam je bil Lorbek, ali je to priložnost za izenačenje, lovi Čadež. Lovi Čadež v letu 2011, oziroma sezona 2011-2012, zdaj pa tam prodor Dixona. Dixon je hiter, strel Dixona in mimo vratnice. Rogel je hitro izvedel out, Dixon nas podaja do Majcna, povratna podaja do Dixona. Dixon je hiter nogometaš in avtogol, avtogol Karničnika. Ali pač je Dixon bil tisti, ki je zakuhal vse skupaj pred vrati. Sicer tukaj imamo podatek, da je gol dosegel Rok Elzner. A počakajmo vse skupaj, hitro se je dogajalo v tej akciji Triglava. Torej, tri menjave že Anteja Šimundže. Na mesto Kousa Horvat, na mesto Bobičanca Filip Peričić. Zdaj je vroče pred golom. Majcen Udovič spodaja do Tijaniča. Tijanič lepo, povratna žoga nazaj do Mlakarja. Mlakar ima priložnost za strel. Mlakar je udaril in zadel! Tilen Mlakar, potem ko je bil uspešen proti Domžalam v tisti lepi akciji 1:1. Pa zdaj zadeva. No zdaj pa že tako visoka prednost, da bi morali pripraviti Prekmurci pravi čudež, če bi želeli. Vratnica! Pa jaz mislim, da smo pošteno danes zmagali 3:0, s tem, da smo imeli, da so fantje šli borbeno. Čestitke vsem fantom za pravo borbeno igro, za igro, za doseganje zadetkov. Bilo smo v preteklosti, da smo imeli veliko šans, nismo dali zadetke, nismo zadeli, danes dobesedno smo to izkoristili, kar nam je bilo ponujeno. Res je bila borbena, težka tekma, nasprotnike zadeval. Mi žal iz naše priložnosti nismo in zmaga Triglava.